Jaz sem Suzana Tratnik, sem pisateljica. Večinoma pišem kratke zgodbe, ampak moj 19-letni junak Damian je imel toliko zapovedati, da sem na koncu napisala cel roman. Vsak ne bi kaj povedal. Jaz že ne bom ničesar povedal, sem si rekel. Čepel bom tu in molčal. In če bo treba, bom vsak dan, od jutra do mraka, čepel na skupini za samo pomoč. Ampak bom tiho kot rit. Navdihnil me je lik fanta, ki se je sicer rodil kot dekle Vesna, ampak se je vedno počutil kot fant. In zato se je tudi odločil in se je preimenoval, nadel si je moško ime. Enkrat mi je ena od iskačev rekla, da bi se rada poljubljala z mano, ker sem lušten kot kašen Damian. Ne vem sicer, kdo je bil tisti lepotec Damian, ampak zazdelo se mi je, da bi mi življenje teklo bolj gladko, če bi mi bilo ime Damian. Zanimalo me je napisati usodo Damjana, ki živi v delovski družini v ljubljanskih mostah. Najraje se druži s svojim prijateljem Rokijem, skupaj hodite na zabave, kjer spoznata ogromno različnih ljudi, na kar sta seveda zelo ponosna. Velikokrat pa tudi sanjarita o bogatstvu in o življenju na veliki nogi. Sicer pa Damjan trdi, da ni nič drugačen od drugih fantov. Njegovi starši se seveda ne strinjajo s tem. Še zlasti oče rad poudari, da ga nikoli ne bo niti priznal, niti sprejel za svojega sina. Če pa mi je fotor govoril, kako sem bil priden, ko sem bil mehen, ko sem bil naša mala Vesna, sem se mu samo režal. Ampak mojim testarjem ni bilo jasno, da Damjan nikoli ni bil mehen. Jaz sem pač takšen, kakršen sem. In mi nič ne manjka. Če pa komu nisem všeč, ne si poišče koga druzga. Damjan in oče imata ves čas zelo napet odnos, toda problem njunega odnosa sploh ni Damjanov spol, ampak tiči čisto nekaj druge. Ko mi je prvič rekla, da me ima rada, sedela mi je v naročju, takrat nisem rekel nič. Zakopal sem obraz v njen vrat. Hotel sem se pogrezniti van. Božala me je po glavi in obrazu, jaz pa sem ji tiščal in tiščal glavo v vrat, potem pa že skoraj pod pazduho. To je bilo pa čist preveč. Damjan spozna frizerko Nelo, ki študira ob delu. Ona je tista, ki mu prva reče v obraz, rada te ima. Damjan se zaljubi. Damjan se naleze Nelinega poguma in odločnosti. In pomisli, da bi tudi sam lahko končal srednjo šolo, in končno postal sam svoj gospod, o čemer je prej samo sanjal. Raje sem izbral svojo pot. Damjanovo pot. Na tej poti sem imel dosti upraviti s slabimi ocenami, socialnimi službami in psihologi. Vse pravim in še bom povedal. Z vsemi sem že imel izkušnje. Poznal sem klošarje, kurbe, mafice, redarje, pedre, lezbike in hipije. Od podna do najvišjih. Damjanova prednost je pa v tem, da zna nasmejati stare in mlade. Kot bi sam rekel, tiste iz mesta in tiste iz vasi. Če je dobre volje, kar je skoraj vedno, zelo rad govori o sebi, popolnoma brez dlake na jeziku. Damjan je težaven in trmast, kar je njemu celo všeč. Je pa tudi velik šaljivec in ljudem hitro zleze pod kožo.